Bobicovo obest meri med Prosupljem in Ivančno Gorico proti Novemu mestu, med Brezovico in Vrhnikovo obest meri in med Logacem in Ravbar komando proti Kopru. Odseki so določeni, sedem jih je, razen dodan je še priključek Celje, kar pomeni, da med Ramljami in Celjem zahod ne bo merjeno samo osnovni odsek, ampak bodo pod nadzorom tudi vozila, ki zapuščajo avtocesto. Te odseke so izbrali na podlagi podatkov o prometnih nesrečah. Na treh odsekih bo hitrost omejena na 100 km, na preostalih pa na 130. Tudi tule na logu med Brezovico in Vrhniko bo potem, ko bo odstranjena tale cestninska postaja za menoj, najvišja dovoljena hitrost 130 km na uro. DARS ponudbe za postavitev sistema pričakuje do 8. decembra, tako da bi sistem lahko zaživel v začetku prihodnega leta, dokončno pa čez 2 leti. Držite se za denar.